Dobrodošli v Šentrupertu, v deželi kozolcev. Gremo pogledat. Smo na vhodu v deželo kozolcev, kjer je majhna prodajalna z veliko zanimivimi rečmi. Za mano je gotska lepotica. Tako namreč pravijo tej cerkvi, ki naj bi bila ena najlepših gotskih cerkva v okolici. Zraven cerkve pa je ena odlična gostilna, v kateri bomo nekaj pojedli in tudi probali njihovo penino, ki je dobila zlato medaljo. Kdor priteče sem gor, je zelo vesel. Smo namreč na Veseli gori. Smo v nebesih, na najvišji točki naše tekaške poti in razgled je res tako lep, kot da bi bili v nebesih. Gospod župan, pozdravljeni! Srečno. Povejte, kaj lepega v vašem kraju. Ja, me veseli, da ste danes v Šentrupertu in da pripravljate pač ta tek tukaj pri nas. Jaz mislim, da je Šentrupert dejansko en lep kraj na Dolenjskem za čudovito pokrajino, kjer so čudovite poti tako za tek, hojo in take aktivnosti. Še posebej pa seveda vabljeni tudi v naše dežele kozolcev. Pridemo 24. aprila. Super, hvala lepa. Se vidimo. Hvala lepa.